Lotili smo se že od 80-ih let naprej. To je bilo takrat, ko so začeli uravnavati tudi Dravo, vodo samo, ko so zajezili Dravo in so s tem tudi nastale levo in desno ob Dravi kolesarske poti. Na vrh so se iz strani turizma lotili tega produkta in so rekli, če imamo že te poti, jih bomo tudi promovirali oziroma gledali, da naredimo pošten produkt iz tega in iz tega je potem nastala Dravska kolesarska pot R1, kako jo mi pri nas imenujemo, ki ima izvir, seveda na izviru Drave tudi na Južnem Tirolskem in pride potem skozi Tirolsko tudi na Koroško in gre seveda naprej v Slovenijo. Trenutno je pač tako, da imamo na avstrijski strani pet zvezdno kolesarsko pot, ki je bistvenega pomena za nas tudi, kar se tiče marketinga in turizma. In še bolj važno bi pa bilo, da bi lahko v isti kvaliteti prišli preko sledi tudi v Slovenijo, ker čezmejni produkt je nekaj enkratnega, predvsem za turiste in gosti pač radi, zelo radi vozijo preko mej oziroma za kolesarja mej ne bi smelo biti. Namenjena je v prvi vrsti domačinom, kako tudi gostom. To je pravzaprav najvažnejši kolesarski produkt, ki ga imamo na Koroškem. Zatega ga imamo kar precej ocenjevati, vsako leto na novo, si ga ogledati, evaluirati, pogledati, kakšno je stanje in vedno spet zboljšati reči, ki niso perfektne in to je v prvi vrsti moje delo. V prvi vrsti najbolj važno je seveda, da kolesar oziroma kolesarka vozi na kolesarski poti, da je varna, da je vse skupaj sigurno, da je to v dobrem stanju, ampak ni važno, ali je to zdaj ekstra zgrajena kolesarska pot, mora pač biti varna pot in en velik delež naše kolesarske poti tukaj ob Dravi gre po tako imenovanih sekundarnih cestah, makadamskih poteh, občinskih cestah, ko je zelo, zelo malo prometa in ko se kolesari kljub avtomobila včasih magari počutijo kar precej dobro in varno. Tega se lotijo v prvi vrsti občine same in predvsem s pomočjo dežele. Prav kolesarska pot, to vložimo recimo, da približno 500 000 evrov na leto, kar nam vzdrževanje stane in kot rečeno, to mora pač biti v najboljšem stanju, ampak jaz to vedno primerjam z produktom smučanja ali pa drugimi športnimi outdoor panogami, ki tudi stanejo denar, zakaj da ne bi gledali tudi na naš kolesarski produkt. No, to smo rešili zelo pametno in enostavno. Seveda ni cela kolesarska pot, dravska kolesarska pot v roki enega samega lastnika, to jih je nešteto, to jih je stotine lastnikov. Rešili smo to tako, da lastnik seveda, če se kaj zgodi na kolesarski poti, ne jamči, jamstvo preide direktno na deželo oziroma na občino. Kar se pa tiče uprave te kolesarske poti, je pa to del turizma oziroma tudi občine. To se pravi, lastnik s tem ničesa nima za opraviti, nima nobenega dela in lahko mirne duše spi, brez da se mora skrbeti, ali se bo danes ali pa jutri kaj zgodilo na svojem zemljišču. No, v zadju seveda mora biti tega eno zavarovanje, zavarovalnica, ki to vse pokrije in ta nam stane, ne boste zdaj prebili na cent natančno, ampak bi rekel tam med 6,5 do 7 tisoč evrov za celo Koroško, ne samo za kolesarsko pot. ADFC je tista institucija, nemška institucija, Allgemeiner Deutscher Fahrradklub, ki si ogleda in standardizira tudi vse kolesarske poti v celi Evropi. Je tudi zelo, zelo važen instrument marketinga, ker imajo izredno dobro in važno spletno stran. Vsi nemški kolesari si poiščejo vse te informacije, ki jih rabijo v Franciji, na Danskem, v Nemčiji in predvsem v Avstriji na tej spletni strani. In kaj je zelo, zelo važno, seveda izdajajo
daja ADFC tudi za svoje člane, ki jih je približno 175 tisoč v Nemčiji, vsake dva meseca revijo, v kateri pač imajo najnovejše informacije o mednarodnih produktih v Avstriji in po celi Evropi. Efekt je bil dober, ker so prav zaradi tega Nemci prihajali tudi k nam na Koroško, ker so si pač hoteli ogledati preko teh informacij, ki so dobili tole pot. Sedaj, ampak za štirimi zvezdami smo pač bili v kar velikem krogu 40 drugih, ki so pač imeli 40 zvezdic po celi Evropi. Sedaj je stvar malo drugačna, ker smo, smo ena od tistih štirih kolesarskih poti v celi Evropi, ki ima 5 zvezd in s tem smo pač prišli zdaj v klaso, ki je enkratna in pričakujemo od tega seveda še veliko večji feedback ali pa še več gostov. Število je fleksibilno, bi rekel, ampak jaz mislim po teh štetih, ki jih delamo, da jih je približno 120 tisoč ljudi, ki vsako leto obišče Koroško zaradi Dravske kolesarske poti. Seveda v gotovih odsekih, ko gremo skozi, pravzaprav skozi center Beljaka, tam jih je deloma 3500 na dan. Ne? To se pravi, da je to število, ki je v redu, s katerim smo zelo zadovoljni, ampak ki nam kaže, da imamo še ogromno potencijala v primerjavi z drugimi avtopanogami. To so predvsem seveda Avstrijci, Nemci, zelo, zelo veliko trenutno jih pride tudi in vedno več, hvala Bogu, iz Beneluxa, iz Nizozemske, iz Belgije. Danci bi lahko rekel, da pridejo ljudje nam goste z cele Evrope. No, jaz bi rekel, da tak projekt lahko postaviš na noge samo, če so gotovi partneri, kot rečeno, dežela, turizem, občine, vsi v isti ladji. Ne? Brez tega ne gre, ker pač uporabljaš gotova zemljišča, ki spadajo ali občini ali deželi in če tukaj en partner ni zraven, potem tudi tega produkta ni. Zato tega smo od vsega začetka potegnili vsi za isto vrv in to na isti strani in smo zdaj tle, ko pač smo in to je po moje pogoj za to, da vsi vejo, zakaj se gre, da imajo vsi en gotov cilj, namreč narediti iz tele kolesarske poti eno najvažnejših v cele Evropi in po moje, kar pač jaz zdaj slišim skozi to, da smo pač dobili zdaj 5. zvezdico ADFC-a, je volja še večja in je ta pogon še večji, tudi predvsem tukaj v takih občinah ali pa krajih, kakor smo tukaj zdaj v Labotu. Ponudniki niso vsi neposredno ob kolesarski poti, eni so oddaljeni tudi kakih 500 metrov ali pa kilometra ali pa kilometra pa pol celo. Važno je zato, da pač mi strani Kärntenwerbung delamo dobro marketing za tele Draurad Wegwirte, kako jih imenujemo, za gostišča, ki so pač tudi bolj oddaljeni od kolesarske poti, kako pa mora in drugi, kako tukaj, ko je direktno ob Dravi. Gre se pač enostavno za to, da dobi gost informacijo, ki lahko pristane in zaradi tega smo pač naredili tole institucijo Draurad Wegwirte, to je skupščina vseh teh gostišč oziroma hotelov, kjer ljudje lahko dobro jejo, kolesari lahko spijo tudi za eno noč, kar je zelo, zelo važno, ker pač kolesar ne ostane en teden ali pa dva na istem kraju, ampak hoče naprej in to je pač bistven pogoj, da lahko spi tudi eno noč in kot rečeno, če se da skupina ljudi ali pa interesov skupi je seveda tudi, kar se tiče marketinga, moč veliko večja. To je težko reči, kako koliko regija zdaj vlaga, ker na primer za infrastrukturo samo, to se pravi za kolesarsko pot samo, je odgovorna dežela. Ne? Kar se tiče marketinga, je seveda odgovoren turizem oziroma občina. Kar se tiče drugih reči, so pač vsi nekje tudi
oziroma je pomoč vseh vprašana, ne? In za tega bi lahko rekel, da kar se tiče strani turizma, vlagamo približno v promocijo vseh kolesarskih poti oziroma vseh kolesarskih produktov, katerim štejem tudi gorsko kolesarstvo oziroma cestno kolesarstvo regije plus Kärnten-Werbung enih 300 do 400 tisoč evrov na leto. Učinek je ta, da je pač strategično kolesarstvo postalo v zadnjih treh letih zelo bistvenega pomena, da vemo tudi zdaj, da je kolesarstvo po teh štetih in popraševanjih, ki smo jih naredili na tretjem mestu, na prvem mestu je hoja po gorah, na drugem mestu je plavanje oziroma kopanje, na tretjem mestu pa že kolesarstvo. To se pravi, da bomo ta pomen kolesarstva in učinek tega videli šele čez nekaj let, ampak lahko zdaj že rečemo, da gotovi hoteli mi dajo informacije in tudi številke, da približno 70% vseh tistih, ki prenočijo v teh hotelih, da so to kolesari. Kot rečeno, zdaj smo potem, da smo to prodali, to stvar, kolesari so tle, zdaj pač rabijo tudi perfekten servis. Prvič je vprašanje, kdo bo tale package, tale ponudbe prodajal, to je pri nas tako imenovani Kärnten Radreisen, ki ne skrbi samo za to, da spravi ljudi iz kolodvora ali pa letališča na tisti kraj, ko pač bojo začeli kolesarsko pot ali kolesarsko rajžo, ampak da predvsem tudi vsak dan skrbi za to, da pridejo kočki od mesta A na mesto B in naprej na C, tako naprej, dokler da pač je kolesar zaključil svojo kolesarsko pot in potem delo za Kärnten Radreisen seveda še ni končano, ker mora kolesar spet naprej oziroma nazaj na izhodišče svojega potovanja in to naredimo pač preko teh šatlov. Mora pač to biti tudi v povezavi ne samo z busi, ampak predvsem tudi z železnico. Imamo pač srečo, da pač železnica ostane tle ob kolesarski poti, magari vsakih 5 do 6 km. Vedno več, to se pravi prav tukaj iz Labotske doline grejo nazaj do Pliberka, tam prestanejo oziroma prestopijo na železnico in grejo večinoma nazaj do špitala ali pa celo do Siljana, ko so začeli kolesarsko pot, to jih je seveda nekaj tisoč na leto. No, moram reči, na eni strani je zelo, zelo važna seveda infrastruktura. Infrastruktura je nekje tisti basic za vse to, da sploh kolesari pridejo, ampak kako ne bi kolesari izvedli v Nemčiji, v Sloveniji ali pa v Italiji ali pa ne vem kje na Danskem o kolesarskih poteh na Koroškem, če ne bi bilo marketinga. Ne? To se pravi, da vložimo v marketing nekaj 100 tisoč evrov, to je čisto jasno, to mora tako biti, drugače nobeden ne bi vedel za naše produkte, in ta marketing pa ne delamo samo v strani Kärnten-Werbung same, ampak samo v kooperaciji z kakšno regijo ali z večjimi regijami. To se pravi, da je tle pod pritiskom, pod narekovajem tudi partner, ne samo mi strani Kärnten-Werbung, vsi ti morajo nekje vleči za isto vrv in če so to vsi spoznali, da je marketing bistvenega pomena, potem smo že na pravi poti in to je seveda stvar, ki jo delamo preko sejmov po celi Evropi, to se začne v gredi februarja ali pa januarja, že na Fietz & Wandelpurs v Amsterdamu, v Belgiji, gremo v Nemčiji, seveda tudi v Švico, v St. Gallenu smo ravno bili, pravzaprav smo po celi Evropi celo leto na poti in pač nekje propagiramo tudi naše kolesarske produkte. Moram reči, ne sem za tega, ker sem pač tudi koroški Slovenc, kakor slište, je to sodelovanje in kooperacija Slovenija zame enkratnega pomena. Ne zaradi tega, ker se z Slovenci izredno dobro razumem, tudi ne samo zaradi tega, ker ste zelo, zelo napredni, ampak predvsem, ker mora enostavno zginti tudi tele meje v naših glavah predvsem in da moramo spoznati, da gost nekje povprašuje
tudi za produkte, za čezmejne produkte, ne samo z Italijo, ampak tudi za Slovenijo. In prav ta dolga meja, ki jo imamo tukaj ob karavankah, je za nas perfekten produkt tudi, da pač propagiramo produkte v Sloveniji, da imamo tudi, kot rečeno, naš slovenski jezik v naših folderih oziroma v vseh teh možnostih, ki pač imamo za reprezentacijo, kakor je to tudi spletna stran, kakor so to epi in. To mora v bodočnosti biti tudi seveda vse v slovenščini, je tudi zdaj že, ampak to moramo še veliko bolj forsirati. Mislim, da lahko en bistven del doprinesemo tudi v Sloveniji k temu, da bo Dravska kolesarska pot ena najvažnejših v Evropi. To je zdaj že, ampak da bo postala najvažnejša, je vprašanje, koliko seveda bo tudi Slovenija izgradila in predvsem tudi Hrvaška izgradila kolesarske poti, ker takšni mednarodni produkti morajo biti čezmejni in to mora tudi ne samo preko ene meje, ampak preko več teh mej. In to je že možnost, da če se bomo pošteno lotili, da bomo prekoslej ena najvažnejših kolesarskih poti na svetu.